Lepo pozdravljeni na informativnem dnevu Visoke šole za računovodstvo in finance. Z vami sem Darinka Kamenšek, dekanja Visoke šole in pa tudi predavateljica nekaterih predmetov. In danes vas bom poskušala popeljati skozi naše študijske programe, predstaviti, kaj vse se je možno šolati pri nas, izobraževati, kakšni so pogoji, kako dolgo traja študij in seveda na koncu bom poskušala odgovoriti na vaša vprašanja, ki jih boste zastavili. Verjetno je vedno ključno vprašanje na začetku, ko se odločamo za nek študij, za nek poklic, zakaj postati strokovnjak s področja računovodstva in financ. Je seveda vprašanje, ki ste si ga morebiti postavili, preden ste se prijavili na naš informativni dan. In zdaj seveda odgovorov je veliko, različnih, vsak jih najde zase. Mi, na primer, smo nanizali tukaj tiste, ki jih vidimo mi kot najpogostejše. Ker, na primer, želite vplivati na odločitve v podjetju, kajti poslovodni računovodja in pa finančnik sta zelo pomemben člen v podjetju in direktorji se vedno bolj obračajo na vas, na ta kader, ko sprejemajo razne poslovne odločitve. Ker želite postati, na primer, vodja finančno-računovodske službe, že delate v tem oddelku in pač rabite tudi formalno izobrazbo in dodatna znanja, da boste lahko prevzeli vodstvene funkcije. Ker mogoče želite postati svetovalec poslovodstvu, ki se skupaj z njimi odloča o prihodnosti podjetja. Jaz bom samo malo, vas zdaj, ker še prihajajo, se nam pridružujejo in samo, da jih spustim. Evo, še so kandidati. To se pravi, ker želite postati svetovalec poslovodstvu, ki se skupaj z njimi odloča o prihodnosti podjetja, in ker veste, da zgolj knjiženje prejetih računov ni poslanstvo dobrega računovodje, ker v bistvu je že tako, bom rekla, delo v računovodstvu avtomatizirano, da je več kot 86% vseh funkcij v računovodstvu v bistvu avtomatizirano. In vključevanje računovodstva v simulacije, interpretacijo poslovnih dogodkov, ki ste jih evidentirali, je vedno bolj pomembna. Zdaj, če si pogledamo v bistvu prednosti in koristi za slušatelje, če se pravzaprav vpišete k nam na šolo. Vsekakor poskrbimo, da vas opremimo z aktualnimi vsebinami s področja računovodstva, to se pravi tisti trenutek, ko ste pri nas na študiju. Seveda morate v tem poklicu potem tudi sami vedno to spremljati. Slušatelji potem hitro pridobijo in nadgradijo informacije, ki jih pridobijo pri svojem delu. To se pravi, tako je aplikativno v praksi. Velikokrat mi študentje razlagajo, na primer, smo popoldne na predavanjih obdelovali primere in drugi dan so to že lahko uporabili pri svojem delu. Ker vsi predavatelji so strokovnjaki svojega področja in se vsakodnevno ukvarjajo s vprašanji, ki jih predstavljajo. To se pravi, in zaradi tega so izobraževanja podkrepljena s koristnimi pripomočki, ki jih potem lahko slušatelji uporabijo pri svojem delu. To se pravi, ker smo predavatelji, vsi praktiki, dopoldne delamo konkretno na področjih, ki jih potem poučujemo, seveda potem lahko popoldne, ko smo z vami v predavalnici, lahko damo tudi konkretne odgovore na vaša vprašanja, vaše dileme, predstavimo primere in je tako, bom rekla, utrjevanje in pridobivanje znanja veliko bolj učinkovito. Zdaj, kako postati dober računovodja ali finančnik? Imate v bistvu pri nas na šoli dve možnosti. Ali da se priključite študijskemu programu in dobite formalno izobrazbo, ali se priključite izpopolnjevalnim programom in pridobite certifikat. To sta dve različni obliki, seveda s prvo dobite formalno izobrazbo, z drugo dobite samo neko potrdilo, da ste strokovnjak z določenega področja. Če si pogledamo zdaj te programe, študijski oziroma formalne oblike izobraževanja sta seveda dodiplomski študij in magistrski študij. Dodiplomski študij je prva bolonjska stopnja in imamo 3 smeri: računovodstvo, finance in računovodstvo in finance v javnem sektorju.
Ta zadnja, ki je poudarjena in podčrtana, je v bistvu najnovejša. V tem študijskem letu jo prvič izvajamo, zato jo nekako poudarjamo. V bistvu pa je naša šola najprej začela z smerjo računovodstvo, potem dodala finance in seveda, ker je zaznala tudi potrebo po tem znanju v javnem sektorju in ker so kar velike razlike med računovodenjem v gospodarstvu in javnem sektorju, smo seveda tudi za te potrebe oblikovali smer. Magistrski študij kot druga bolonjska stopnja ima eno smer, to so forenzične preiskave v financah in računovodstvu. Potem imate pa kar 4, bom rekla, izpopolnjevalne programe na razpolago, med katerimi lahko izbirate. To je certificiran poslovodni računovodja, certificiran preiskovalec prevar, potem certificiran strokovnjak za obračun plač in pa davčni svetovalec Zbornice davčnih svetovalcev Slovenije. O vsakem bom seveda v nadaljevanju podrobneje povedala več, mogoče pa še zdaj najprej, kaj je skupno vsem našim študijskim programom. Ne glede na to, za katero obliko izobraževanja se boste odločili, je seveda ključno, da je velika kreativnost pri študiju, vso gradivo je odloženo v e-učilnico, veliko je praktičnih primerov, ki se rešujejo v skupinah, s seminarskimi nalogami rešujete svoje probleme v podjetji ali pa tudi kakšnimi drugimi problemskimi nalogami. Dobite potem seveda izobrazbo ustrezne stopnje, glede na študijski program, ki ste si ga izbrali oziroma za katerega imate pač pogoj, da se vpišete. Poleg elektronskega študijskega gradiva imamo tudi zelo bogato knjižnico, ki smo jo poimenovali po doktorju Ivanu Turku, ki veste, da je, bom rekla, nekako oče računovodstva v Sloveniji. On je napisal največ knjig in razvil tudi izrazoslovja iz področja računovodstva. In ker nam je podaril, na žalost je že umrl, podaril nam je pa veliko svojega gradiva v našo knjižnico, sodeloval je tudi pri razvoju tega programa in zato smo seveda tudi knjižnico poimenovali po njem. Vsekakor pač je naša šola tudi nekako prostor za zaupanje in nadaljnje sodelovanje, razpoložljivost predavateljev. Predavatelji so vam na razpolago, bom rekla, ne samo v času predavanj, ko ste skupaj, ampak tudi, bom rekla, preko spletne učilnice, elektronske pošte, jih lahko kadarkoli vprašate in se z njimi dogovorite, da vam karkoli pojasnijo, pomagajo in tako dalje. Pravimo, da je naš študij po meri študenta, ker si nekako lahko urnik oblikujete tako, da bo vam ustrezal, oziroma koliko nekih predmetov boste na določenem obdobju poslušali, ker vemo, da ste pač študenti ob delu. Tudi vsa predavanja potekajo popoldne, vsa predavanja bom rekla, večino predavanj posnamemo. Večino pravim zato, ker nekateri predavatelji ne dovolijo snemanja predavanj, ampak to je res samo peščica, tako da večino posnamemo in imate potem še možnost te posnetke predavanj pogledati in seveda snov utrjevati. Kot sem že rekla, predavanja potekajo v popoldanskem času med tednom, od ponedeljka vključno do četrtka, o petkih in čez vikend pri nas ni predavanj in je v bistvu čas za to, da naredite vse domače naloge, se učite, utrjujete snov in tako dalje. No, če zdaj pogledamo posamezne programe, prvi dodiplomski študijski program, rekla sem, da imamo te 3 smeri, raven izobrazbe, ki jo pridobite, je 6/2, študij traja 3 leta in seveda vsebuje izpite, seveda po zaključenem predavanju pri določenem predmetu imate potem tudi izpit. V 2. letniku opravite prakso, oziroma ni nujno, da je vezana na 2. letnik, ampak nekako v samem programu je predvidena v 2. letniku in na koncu seveda napišete tudi diplomo. Dobite naziv diplomirani oziroma diplomirana ekonomistka. In seveda verjetno vam je ključno vprašanje, če ste videli, da pač imamo 3 študijske smeri, kakšna je pa ključna razlika med posameznimi študijskimi programi. 1. letnik je enak za vse smeri.
zato ker v bistvu zagotavlja neka bazna znanja, ki jih rabijo vse nadaljnje smeri. V drugem letniku se pa že začnejo predmeti deliti. Tako ima na primer drugi letnik tisti, ki izbere smer računovodstvo, upravljalno poslovodno računovodstvo, tisti, ki izbere finance, osebne finance, tisti, ki izbere računovodstvo in finance v javnem sektorju, pa kar 3 svoje specifične predmete, kot so seveda računovodstvo v javnem sektorju, javni sektor, upravno pravo in postopek. V tretjem letniku so pa specifike še večje in razlike, tako da na primer smer računovodstvo ima zahtevna področja finančnega računovodstva, organiziranje računovodstva in financ v podjetju, stroškovno računovodstvo in računovodsko poročanje. Tisti, ki izberejo finance, bodo pa imeli zahtevna poglavja iz analize poslovanja, finančni inštrument in borzno poslovanje, obvladovanje finančnih tveganj in pa seveda tudi financiranje rasti podjetja. In javni sektor se bo ukvarjal z državnim proračunom, občinskim proračunom, proračunom EU, z poslovanjem proračunskih uporabnikov, evropska sredstva v Sloveniji, nadzor nad javnimi financami in pa tudi javno naročanje. To se pravi, vidite, tretji letnik je pa res zelo specifičen za vsako smer. Zdaj, če ste nekako malo detektiv po svoji naravi in radi raziskujete, je seveda mogoče program forenzičnih preiskav v financah in računovodstvu, to je naš magistrski študij, pravi za vas. Smo prvi in edini v Sloveniji, ki izvajamo takšen program za to vsebino. In seveda dobili boste raven izobrazbe 7., študij traja 2 leti, ravno tako opravite izpite po vsakem predmetu in na koncu napišete magistrsko nalogo. Na magistrskem študiju ali drugi bolonjski stopnji ni prakse kot take in dobite seveda naziv potem magister, magistrica financ računovodstva. Kakšna je šolnina? Zdaj, za dodiplomski študijski program šolnina znaša 2850 € na leto oziroma 3050 za kombinirano obliko študija. Kaj pomeni kombinirana oblika študija? Pri kombinirani obliki študija imate tudi možnost opravljanja izpitov na daljavo. Vse ostalo je enako kot pri, bom rekla, normalni obliki študija. Lahko vse spremljate, če želite, na daljavo, preko posnetkov predavanj, oziroma če katera predavanja niso, se ne snemajo, na to izrecno opozorimo in takrat pač prosimo, da si organizirate, da pridete na predavanja ali jih pač poslušate. Drugače pa pač pri kombinirani obliki študija lahko pridete tudi na izpit na daljavo. Čeprav, bom rekla, so izkušnje študentov take, da nekatere izpite je kar včasih malo težje pisati na daljavo, predvsem če so zelo praktične narave, je treba kaj izračunati, poknjižiti, narediti bilance, včasih to v elektronski obliki težje kot na listu papirja. Tako da seveda se boste sami odločili, ali vam je vredno plačati nekoliko več in vse oddelate na daljavo, ali se boste vseeno uspeli pripeljati na izpit, ker ostalo pa ravno tako lahko spremljate na daljavo. Zdaj, šolnina je razdeljena na 2 dela, vpisnina in pa šolnina kot taka. Vpisnina je 200 €, šolnina pa seveda potem 2650 oziroma 2850, odvisno, katero vrsto študija ste izbrali. Če plačate v enkratnem znesku, imate 50 € popusta, drugače pa lahko šolnino plačate maksimalno v 10 obrokih. V tretjem letniku potem še je zraven strošek pristop k diplomski nalogi v višini 500 €. Magistrski študijski program, tudi imate isto 2 obliki možnosti študija, normalna in kombinirana oblika študija, cena je potem 3.350, 3.550, tukaj pa je razdeljena ta na vpisnino 350 in pa na šolnino 3000 oziroma 3200, enako z plačilom v enkratnem znesku 50 € popusta, drugače pa lahko maksimalno na 10 obrokov in pristop k magistrski nalogi je 750 €. Kaj vse je všteto v šolnino? To je seveda tudi članstvo v naši knjižnici,
V naši knjižnici imamo zelo prijazno knjižničarko, ki vam bo z veseljem pomagala tudi poiskati in pa svetovati pri naboru literature, ki jo boste rabili tako kot pri pripravi seminarskih nalog in seveda na koncu pri vaši zaključni nalogi ali diplomski ali magistrski. Potem imate 30% popust na vsa ostala izobraževanja, ki jih na šoli organiziramo. To mislimo predvsem enodnevne seminarje, webinarje, konference, ne naši študijski programi kot taki. Potem vključitev v alumni klub po končanem študiju. Vabimo vse študente, da se vključijo v alumni klub, vas spremljamo, se tudi potem enkrat na leto dobimo tudi s kakšnim strokovnim srečanjem in malo predebatiramo. Neposreden kontakt s predavatelji, ki smo rekli, da so strokovnjaki iz prakse in vam lahko marsikdaj pomagajo rešiti tudi vaš konkreten kakšen primer, ki vas žuli v podjetju. In pa seveda širite kontakt z ostalimi računovodji, ki študirajo na Visoki šoli za računovodstvo in finance in se lahko z njimi povezujete. Imamo kar nekaj tudi obštudijskih dejavnosti, to so raziskovalni projekti po kreativni poti do znanja. Imate možnost se udeleževati konferenc, seminarjev in delavnic, katere sami organiziramo ali smo soorganizatorji. Ena taka naša zelo znana konferenca je konferenca o poslovni forenziki, je zelo zanimiva, jo obiskati, zelo zanimive teme se vedno pač izpostavljajo. Potem mednarodne izmenjave, smo tudi, bom rekla, del projekta Erasmus plus, to zagotovo ste že slišali, poznate, ta nam omogoča, da tudi včasih pridejo k nam zelo zanimivi tuji predavatelji, ki svoje izkušnje prenesejo iz tujega okolja in predstavijo, kako se tam stvari izvajajo. Ravno tako pa imajo naši študentje možnost iti na kakšno drugo fakulteto. Glede na to, da pa ste v glavnem študenti ob delu in vam to velikokrat predstavlja oviro, ker pač ne morete za teden dni ali mesec dni, ne vem, zapustiti svojega delovnega okolja in iti na študij v tujino, so te mednarodne izmenjave vedno bolj postale mobilne, kot temu rečemo, tako da imate možnost iti na izmenjavo na način, da si izberete neki predmet, ki bi ga želeli poslušati na neki naši pobrateni fakulteti in potem to poslušate na daljavo in potem tudi tam naredite izpit. In se tudi, bom rekla, na daljavo povezujete s študenti. Tako da, bom rekla, ta korona nas je naučila marsičesa, kaj vse lahko počnemo zdaj na daljavo. Če je to tako pristno ali ne, kot prej, ko smo šli živo tja, težko sodim, ampak izgleda, da je to del našega vsakdanja in da smo se tega kar navadili in dobro sprejemamo. Vabimo vas in pa, bom rekla, predvsem predavatelji vas bodo spodbujali tudi k objavljanju strokovnih člankov, predvsem v obliki oziroma na način, da ko boste napisali neko dobro seminarsko nalogo ali mogoče ob zaključku vaše diplome, magistrske naloge, skupaj potem z vašim mentorjem to spremenite v članek, ki ga potem lahko objavite v naši reviji Poslovodno računovodstvo. Potem pa so zdaj tukaj izpopolnjevalni programi. Prvi takšen je certificiran poslovodni računovodja, primerljiv je z mednarodnima programoma CIMA in IMA. Znanja, ki jih pridobite, so za podporo odločanja, izdelava analiz, priprava računovodskih informacij. Namenjen pa je lahko tako menedžerjem, članom uprav, poslovodstvu, za diplomirane ekonomiste, diplomirane pač iz področja financ, prava, organizacije dela ali drugih sorodnih področij. Potrebna izobrazba pa je dovolj srednješolska ali višješolska izobrazba, seveda ob ustreznih delovnih izkušnjah. In dobite potem, ko končate ta program, tu so pač, je potrebno opraviti izpite, ni zaključne naloge, naziv certificiran poslovodni računovodja in se tudi vpišete k nam v register, tako da je potem to javno objavljeno in vsi vidite, vsi lahko vidijo, da imate ta specialna znanja. Certificiran preiskovalec prevar je primerljiv z mednarodnim priznanim programom ECFT.
Znanja so iz preiskovanja, preprečevanja in odkrivanja prevar v financah in računovodstvu, namenjen pa je spet za diplomante ekonomije, financ, prava, organizacije dela in sorodnih področij. Tudi se lahko vpišete za srednješolsko, višješolsko izobrazbo po ustreznih delovnih izkušnjah in dobite potem naziv certificiran preiskovalec prevar, ki ravno tako se vpiše v register pri nas in je objavljen na spletni strani. Kotizacija za oba ta dva izpopolnjevalna programa, ki trajata eno študijsko leto, je 2100 evrov. In cena vsebuje seveda vso študijsko literaturo, ki je v glavnem v elektronski obliki, in pa seveda tudi članstvo v knjižnici, in pa enako je všteto vse v kotizacijo, kot sem že prej pri šolnini omenila. Potem imamo še naslednji izpopolnjevalni program, je certificiran strokovnjak za obračun plač, to je krajši izpopolnjevalni program, ne traja celo študijsko leto. Je 8 srečanj, izvaja se enkrat letno, september do oktobra, je tudi akreditiran, ima 10 kreditnih točk, prejšnja dva imata 50 kreditnih točk, toliko, da boste dobili malo občutka po obsegu. Prav tako se vpišete potem v register certificiranih strokovnjakov in nato se zagotavljajo tudi redna izobraževanja in osveževanja znanj s področja plač. Cena je pa 1200 evrov. In pa še ta izpopolnjevalni program Davčni svetovalec Zbornice davčnih svetovalcev Slovenije, ki smo ga v lanskem letu jeseni izvedli prvič, je bil kar velik obisk, zadovoljstvo veliko. Ta izpopolnjevalni program je v obsegu 10 srečanj, je v fazi akreditacije pri NAKVIS-u, tako da tudi pričakujemo, da bo verjetno do jesenske izvedbe, ko bomo začeli, že verjetno akreditiran, ampak ne glede na to, tudi če ne bo, vsi tisti, ki boste že ta program obiskovali in uspešno seveda opravili obveznosti, ko bo akreditiran, boste potem formalno dobili tudi to licenco in izobrazbo. Cena je 1800 evrov in seveda cena vsebuje tudi spet izvedbo predavanj, vaj, pisno gradivo k vsakemu predavanju. Tukaj so še potem tudi priprave na izpit in pa potem seveda izpit kot taki, ki je v pisni in ustni obliki pred komisijo. In seveda ključno vprašanje, kdaj se lahko vpišem v šolo? Lahko tako jutri. To se pravi, vpisi tečejo skozi celo leto. Uradno je zdaj seveda vpis odprt od 20.2. do 24.7., to se pravi, res lahko se jutri že vpišete. Potem so kratke počitnice, potem pa spet od 21. avgusta do konca septembra. Zdaj vpis v višji letnik gre seveda po merilih za prehode in priznavanja predhodno pridobljenih znanj. To se pravi, to je mogoče aktualno za tiste, ki ste morebiti končali višjo šolo kjerkoli drugje in razmišljate, da nadaljujete na visoki, potem v bistvu po merilih za prehode se praviloma lahko vpišete v drugi letnik, oziroma je treba tudi potem pogledati, ali ste obiskovali podobno študijsko smer ali čisto drugo, koliko dobite diferencialnih izpitov. Vpisujemo tudi v Mariboru, to se pravi, lokacijo imamo v Ljubljani in Mariboru. V Mariboru sicer ne izvajamo predavanj, ker zaenkrat ni bilo dovolj študentov, lahko pa v Maribor prihajate pisati izpit, kar je mogoče dobro za tiste, ki vam je Ljubljana daleč, pa imate obližje Maribor, pa ne bi želeli plačati tiste dražje oblike študija, to se pravi, tudi v Maribor lahko pridete pisati izpit. To se pravi, kako začeti študijem že danes? Lahko se pridružite rednim študentom na predavanjih, to se pravi, če se vam zdi, da bi že zdaj, ko boste oddali bilance, bom tako rekla, ker verjetno vas je kar nekaj takih, ki delate že v računovodstvu in so to zdaj kar taki napeti dnevi, da zaključimo. Lahko pogledate, kaj je še na urniku, se vključite v kakšnemu predavanju,
poslušate predmet in potem lahko tudi opravite izpit, dobite potrdilo o številu pridobljenih ECTS-ov, to tudi plačate, seveda se vam potem pa pri šolnini, letni šolnini, število že pridobljenih ECTS-ov odšteje od letne šolnine. Tako da je tudi kar velik interes, glede na to, da vemo, da ste študenti ob delu in je včasih težko vse obveznosti, ki so predvidene v enem letu, opraviti v enem letu, si nekateri že na ta način malo pomagajo in prej začnejo delati določene obveznosti. Naš študij je zelo usmerjen iz prakse za prakso, povezovanje naučenega s svojim poslovnim okoljem. Veliko delamo na učenju na primerih iz prakse in vključevanje v praktične projekte. Tako je tudi šola zdaj vključena v en mednarodni projekt, kjer razvijamo posebno platformo za digitalno učenje in povezovanje študentov, kjer dejansko delamo primere iz prakse in povezujemo znanje, ki smo ga pridobili pri posameznih predmetih. To se pravi, celostno rešujemo primere in se vživimo, kot da smo že v nekem podjetju in si razdelimo vloge in vsak potem rešuje svoj del naloge, to pa pomeni konkretno, je treba tudi, bom rekla, izven šolskega okolja poiskati neke informacije, kot da bi bili v podjetju in bi to morali rešiti. Tako da to je zelo dobro sprejeto s strani študentov, radi delajo to, to je veliko bolj zanimivo kot pisanje seminarskih nalog in tako dalje, ne. Tako da tu smo zelo v prakso usmerjeni. Tako sem jaz nekako s to formalno predstavitvijo pri koncu, tukaj imate na koncu še seveda naslova obeh lokacij, v Ljubljani je to Stegne 21C, Mariboru Partizanska 26, telefonske številke in seveda, če boste imeli konkretna vprašanja, boste verjetno se potem takrat odločali in nas poklicali, kontaktirali. Seveda bom pa zdaj tudi vesela vaših vprašanj, mogoče lahko že na kakšno vprašanje tukaj danes odgovorimo, tako da vas prosim, kar korajžno, lahko vklopite kamero ali pa samo zvočnik, vprašajte in vam bom poskušala še pojasniti. Ja, jaz imam eno vprašanje, in sicer ta šolnina velja za pač opravljanje vseh teh izpitov. Kaj pa, če se recimo kakšen izpit pade, je treba potem ponovno plačati za opravljanje izpita, ali kako je to? Trikrat lahko opravljate en izpit v enem študijskem letu. Vedno so tudi 3 izpitni roki za vsak predmet in te v šolnino je všteto 3-kratno opravljanje izpita. Potem tudi drugo leto, recimo, če se pač letnik ponavlja, ali kako? Zdaj tako je, če vi v enem letu ne opravite toliko izpitov, toliko ECTS-ov, da bi se lahko vpisali v višji letnik, potem v bistvu imate možnost ponavljanja letnik in ponavljanje letnika je polovica šolnine. Ali pa to možnost imate, polovica šolnine, potem imate všteto 3-kratno opravljanje izpitov, ki vam še manjkajo, ali pa imate drugo možnost, da pavzirate in v bistvu potem si plačate posamezni izpit, ki ga niste predhodno opravili. Kako je pa z diferencialnimi izpiti? Se Diferenci- jih lahko tekom leta naredi, pač, ali jih je treba, preden se začne s študijem? Ne, ni potrebno preden, morate jih pač narediti, preden so pa pogoj za vpis v višji letnik, da se opravijo, ne. Torej, v bistvu jih morate, v tem letu jih opravite, ni pa pred vpisom potrebno, se pa diferencialni izpiti doplačajo, ti pa niso všteti v šolnino. Šolnina je za redne obveznosti, če pa imate ker to je tako ali tako samo v primeru, če se vpisujete v drugi ali pa morebiti tretji letnik, potem pridejo diferencialni v poštev, praviloma v prvem letniku ni diferencialnih izpitov, ker začnete čisto znova, ne. Kakšna pa je cena potem za dodatne te 3 diferencialne? Cena posameznega diferencialnega, samo malo, mislim, da je 100 evrov ali 100, takoj bom pogledala na spletni strani, ker imamo cenik. Veste, da tudi jaz, moram reči, ne vem vsega tega z glave, takoj vam bom povedala.
150 €. In v bistvu v teh 150 € je vključeno, lahko vi poslušate ta predmet, hodite na predavanje in 3 pristope k izpitu imate v tej ceni. Aha, super, hvala. Pa še eno vprašanje. Prej ste govorili o tem, da bi se lahko v bistvu že v tem trenutku priključili predavanjem in predčasno, pred študijem opravljali določene izpite. To velja tudi za te redne študije ali samo za tiste, v bistvu bom rekla, ko imate te certificirane? Izpopolnjevalne. Ne, Tako, predvsem pri rednih je to najbolj pogosta praksa, da se tako odločijo. Tudi pri rednih velja. Zdaj, na primer, tako bom čisto rekla, na primer, da glede na to, da ste nekako ugotovili, da morate mogoče kakšen diferencialni izpit narediti, ne, verjetno sami razmišljate o vpisu v drugi letnik. Zdaj samo sklepam zgodbo, ne. Ne, na magistrski študij me zanima, ampak sem prebrala, da pač moraš priti iz določenih fakultet oziroma veljajo diplome iz določenih fakultet, jaz pa prihajam iz druge, ki pač ni navedena in se mi zdi, da bom mogla narediti diferencialno, ja. Diferencialni, okej. Tako, zdaj imate možnost, ali te diferencialne že kakega naredite do zdaj, ali pogledate, kaj je zdaj še na urniku, pa se priključite rednim predavanjem. Zdaj na magisteriju sploh je to manjši problem, ker niso predmeti tako zelo povezani, da bi bilo potrebno nujno, da kakšen predmet prej poslušate, da lahko drugega. Ni tako študij sestavljen, tako da lahko komot pogledate. Zdaj, če kakšnega predmeta trenutno, mislim, se je že izvedel, ga ni zdaj več na urniku, ker vseeno moramo vedeti, da smo zdaj marca, lahko, če želite, če je posnetek predavanj in si plačate to, vas priključimo v spletno učilnico, poslušate posnetke, naredite nalogo, če je potrebno, in lahko samostojno to naštudirate in greste na izpit. Aha, superca, hvala lepa za odgovore vse. Ja, prosim. Še komu lahko pomagam s kakšnim vprašanjem, karkoli razrešimo? Pozdravljeni. Ja, izvolite, Nika. Jaz bi pa vprašala za magistrski študij. Zdaj ne vem, ali sem mogoče preslišala. Predvsem me zanima to, ali pri izpitu je obvezna, mislim, je tudi seminarska. Pri vsakem izpitu, ali kako je s tem? Zdaj bom rekla, pri vsakem ne. Velikokrat, ali pa zdaj bom rekla, vedno pogosteje se predavatelji odločijo, pa namesto seminarske naloge tudi kakšno raziskovalno nalogo vas vključijo ali pa kakšno projektno nalogo. Kar precej, bom rekla, je tudi takega samostojnega dela, ki je sestavni del potem izpita. Ali je to zdaj seminarska ali projektna ali so domače naloge, in to lahko predstavlja tudi do 50% končne ocene. Aha, v bistvu že opravljaš s tem Izpit, ja. Tako. Koliko časa, se pravi, od ponedeljka do četrtka traja, v uri, me zanima? Začnemo 16:30 do 19:45. 4 šolske ure so to, tam nekje okrog 6 se naredi vedno 15-minutna pavza, to se pravi 2 šolski uri pa 2 šolski uri sta blok. Praviloma nekako tako urnik nastavimo, da več kot 2 predavanj naenkrat ne poslušate. In vedno, to se pravi, predmet se posluša, so predavanje, potem je, ne vem, tam čez 14 dni, 3 tedne izpit. Dobro, medtem že začnete vi poslušati tudi kakšen drugi predmet, tako da tako zaporedno si sledijo, to se pravi predavanje, izpit, predavanje, izpit. V redu. Hvala vam. Ja, nikaj. Še kdo, še kakšno vprašanje?
Še kdo mogoče za dodiplomski študij? Zdaj smo imeli dve kandidatki, ki sta se zanimali za magisterij ali pa mogoče tudi za kak izpopolnjevalni program. Mogoče še tudi to, če povem, prakso sem omenjala na dodiplomskem študiju. Zdaj prakso, če že delate na področju računovodstva ali financ, ali pa tudi računovodstva in financ v javnem sektorju, lahko uveljavljate prakso. To se pravi, date vlogo za priznavanje prakse, kjer se natančno opiše, kakšne naloge delate na delovnem mestu in vam potem to vaš nadrejeni in delodajalec potrdi, pa kako dolgo ste že tam, da dosežete to število ur, ki je potrebno, tako da velikokrat ni potrebno res iti na prakso v smislu, da morate kje biti na praksi. Če pa niste zaposleni še v računovodstvu, ste, ne vem, zdaj čisto nekje drugje, pa se zanimate za to optiko študija, potem pa je seveda potrebno prakso izvajati in vam pri tem tudi pomagamo poiskati podjetje, če sami nimate, seveda najprej vam pustimo priložnost, da si sami poiščete, če rabite podjetje, kjer bi prakso izvajali, če pa nimate takšnega podjetja, pa vam tudi mi potem pomagamo najti tako podjetje, kjer lahko prakso izvajate. Še karkoli? Ja, če ni več vprašanj, potem bom jaz zaključila. Vabim vas sicer, da če razmišljate v študiju, da se čim prej odločite, da čim prej začnete, mogoče res izkoristite že kakšno možnost, pa karkoli opravite prej, da vam je potem manj za naslednje leto. Prav tako, če imate kakšno specifično vprašanje, kam se lahko vpišete, kdaj, glede na to, da ste že pač predhodno kjerkoli kaj končali, vas vabim, da nas kontaktirate in vam bomo potem konkretno na pregledu vaše dokumentacije res konkretno svetovali, kam se lahko vpišete in koliko, ne vem, mogoče morate diferencialnih izpitov narediti ali karkoli, tako da boste se lahko na to pripravili. V redu, če ni več vprašanj, vam želim še lepo popoldne in upam, da se vidimo pri nas na šoli in da se odločite za vpis. Hvala lepa, nasvidenje.